da grejo nazaj, da pridemo vse skup, malo hoje in potem spet lahko odmite. Naredite 10 ponovitev za vsako nogo. Tako trenirati, ampak še vse ni vsakič dober, da si še mogoče tudi na drugo mnenje. Se sedemo na tla, primemo za prste in... Daj to malo pomahati. Te, ki smo se malo ogreli, tukaj v Mariboru je kar hladno. Zdaj bomo pa naredili nekaj razgibalnih vaj. Kaj delate? Zvesto, kaj tečemo. Zdaj je bil prvi cek, tako da ga jaz nisem naredil 50 metrov. Se bom pridružil kasneje Romanu. Danes torej 200 metrski odseki. Kasneje na koncu pa še 1000 metrov, tisto bo kar izziv. 200 metrov pa bo fino za razbitje teh hitrosti. Delamo kratka pospeševanja, tam 80 do 100 metrov, ne preveč intenzivno, se pravi ne na vso moč, da je zategnjeno, tako da smo preveč zakrčeni, tako da